Najprej ugotavljate, kaj manjka. Mogoče je samo en pravilen odgovor, zato dobro razmislite. Vsak vam lahko prinese 5 točk. Še enkrat vam polagam na srce, da se ne prehitevate. Torej, razmislite, potem pa odgovorite. Najprej poglejmo, kaj manjka. Bodite pozorni tudi na iztekanje časa. Ko poteče, ne priznamo več vaših srisb. To sta torej vaša odgovora. Vam je zmanjkalo časa, kaj se je zgodilo? Ja. Kaj pa je rešitev nanj? Možiček iz Črt. On nas pozdravlja in vam želi srečen kviz. Zdaj pa se pripravite. Za drugo vprašanje spet vas sprašujemo, kaj manjka. Poglejte in odgovorite. Čas je potekal, tokrat ste imeli veliko dela. Borili ste se proti iztekajočim se sekundam. Aha, rumena ekipa je narisala krog in nekaj simbolov. Vijolična pa slovenski grb. Kaj je pravi odgovor? Aha, manjkajo zvezdice v krogu, natančneje 12 zvezd, simbol Evropske unije. Pravilen odgovor bomo priznali rumeni ekipi. Imate prvih 5 točk, zdaj pa nadaljujemo z zadnjim vprašanjem. Kaj iščemo, kaj manjka? Odgovorili ste? Poglejmo, kako. Aha, rumena ekipa stavi na katera števila? Naravna. Naravna, vijolična pa na? Množica rešitev. A, na množico rešitev. Dobro, kaj pa je pravilni odgovor? Upam, da je naša. Ja, da je tale zapis pravilen. Popolnoma pravilen manjka veliki tiskani N. To je matematični simbol za množico naravnih števil. Pravilno je odgovorila osnovna šola Poljane.